Blagoslov v šesti knjigi imamo eno pomembno poglavje, 123. poglavje o molitvi in bogoslužju. Minervina duhovnica je rekla: O Gospod, spraševali bi lahko neprenehoma vso večnost. Kaj bi nam to koristilo ko tvojih odgovorov o svojem zdajšnjem stanju domnevanja nikoli ne bi mogli razumeti. To, da pošli nam čim prej svojega obljubljenega duha, ki nas bo vodil v svojo reso in več kot povsem zadovoljni bomo za vsem, kar si nam dal doslej. Le nekaj bi bilo še treba omeniti in dobro bi bilo, da bi tudi glede tega dobili pravo navodilo iz tvojih ust. Glej, v vseh naukih o Bogu je ljudem pač postavljena prav hvalovredna zahteva, da morajo častiti neko božanstvo. No, za naše lažne bogove smo imeli celo legijo odobrenih in neodobrenih molitev. Odobrene in s tem tudi učinkovite molitve so naredili duhovniki, seveda najvišje stopne, in tudi moliti so jih smeli le oni med določenim obredom in le ob določenem dnevnem času, saj so sodili k skrivnostnemu, tako imenovanemu bogoslužju. Takšne molitve laik in neposvečeni ob najstrožji kazni ni smel nikoli moliti sam, ampak je moral iti k duhovniku ter mu prinesti za vsak primer strogo določen dar. In potem je duhovnik zan v templju med zato določenim obredom povsem monotono in nezavzeto zmomljal takšno odobreno molitvo. Neodobrene in zato tudi neučinkovite molitve pa je smel moliti tudi laik samo zato, da se je vadil v razmišljanju o bogovih in iz tega spoznal učinkovitost duhovniških odobrenih svetih molitev. No, ni mi treba razlagati in dokazovati, da je to za tvoje oči in ušesa gnusno, to, da kljub temu naj bi človek za resnega Boga toliko bolj častil in klical za bolj izbranimi in njega vrednimi besedami, kot se pogovarja so ljudmi. In v tem smislu si želimo, da bi nam prav ti sam povedal, kako naj glede tega ravnamo. Jaz sem rekel: Moji učenci so vam že vendar dali mojo molitev, ki sem jih jo naučil, da jo lahko enako učinkovito moli v svojem srcu vsak človek. Vsaka druga molitev za ustnicami je zame grozota. V duhu sem odvekomaj vedno povsem enak v svoji biti. Delovanju in hotenju se nisem nikoli spremenil in se tudi večno ne bom. Skoraj 3 dni sem prebil pri vas in vas učil, kaj morate vedeti, verovati in delati vsak zase, da boste dosegli večno življenje duše. Sem vam pri tem kaj govoril o kakšnih molitvah ali kakšnem učinkovitem skrivnostnem bogoslužju, ki bi mi bilo edino pogodu ali o nekem določenem prazniku, kakršen je morda judovski sabat, ki ga imenujejo dan Gospoda Jehove, in ob katerem duhovniki ljudem pripovedujejo vsako delo, sami pa kot duhovniki na Gospodu dan zagrešijo največje in najsramotnejše prevare in pri tem še brezvestno hudobijo. Brezvestno hudobno mislijo, da s tem dobro služijo Bogu. Ne, vsem tem iz mojih ust niste slišali nič, kot popolnoma zaresno vam povem. Proč z vsemi molitvami? Proč z vsemi prazniki, ker je vsak dan zaresni Gospodov dan. In proč za vso duhovščino, kajti vsak človek, ki Boga spozna in ga nadvse ljubi in izpolnjuje njegovo voljo, je zaresni in pravi duhovnik. In je zato tudi pravi učitelj, ker so človeku prenaša pravi nauk, ki ga je prejel od mene. Kdo torej izpolnjuje mojo voljo? Govori zdaj Gospod, ta zaresno moli vedno. Ves čas.
In vsak dan, ko človek sočloveku stori dobro delo v mojem imenu, je pravi in edini meni všečni Gospodov dan. Kadar pa kdo svojemu bližnjemu stori dobro delo, naj stori to na tihem in naj tega ne razglaša in se ne hvali pred ljudmi. Kdor pa je ravnal tako, je s tem že vzel svoje duhovno plačilo pri meni, kar je za svoje plemenito dejanje prijel svetno slavo. Ker je za svoje plemenito dejanje prijel svetno slavo. Ta pa nikoli ne krepi duše, ampak jo le uničuje, ker jo dela ošabno in samo všečno. Tako je tudi s prošnjami za kakšno milost od mene. Kdor hoče dobiti od mene kaj sprošno, naj prosi povsem tiho v svojem za ljubeznijo do mene napolnjenem srcu. In dano mu bo, kar je prosil, če se sklada z življenjskim blagom njegove duše. Prav tako se jih lahko popolniti hoti dvoje, troje ali tudi več zedini ter prosi zase in za celotno občestvo, toda ne tako, da bi občestvo tako izvedelo. In jaz bom takšne prošnje gotovo slišal. Toda, če bi šli dva ali trije, ali tudi več, in bi občestvo razodeli, da bodo to storili na ta ali oni dan v tem in onem času, da bi jih občestvo potem spoštovalo in hvalilo, ter nazadnje takšno pobožno prošnjo celo plačalo, zaresno, tedaj takšna prošnja ne bo nikoli uslišana. In torej ne bi koristila niti občestvu, niti tistim, ki so molili. Vse to in podobno so namreč počeli tudi pogani. In še počnejo. Ob hudih nevarnostih se množično potovali od enega templja, malikov do drugega, pri tem nosili vsako vrstne najneumnejše rezbarije, zastave, posode in še mnogo drugih reči, ter glasno turili, pihali v rogove, na vso moč udarili po cimbalah in žvenketali s ščiti. Prirejali so tudi dolga romanja, k izrednim in posebnim milostnim podobam malikov. In ko so prispeli tja, so upravljali najrazličnejša, najbolj neumna, spokorna dela. In darovali malikom, pogosto zelo velike darove. To je seveda zelo pomagalo duhovnikom malikov, le neumnim romarjem nikoli. Takšnih javnih molitev in prošen jaz nikoli ne bom uslišal. Kdor torej hoče, da mu jaz uslišim prošnjo, naj roma v svoje srce in mi predstavi svojo prošnjo povsem tiho z naravnimi in preprostimi besedami. In jaz ga bom uslišal, toda obenem vam povem še tole. Nihče naj mi ne pride z navide s pobožnim obrazom, kjer me bodo prosili s hinavsko pobožno spačenim obrazom, tam nobena prošnja ne bo uslišena. Kdor ne bo prišel do mene tako naravno, kakor je, in ne bo prosil v pravem duhu popolne jarese, ne bo uslišan. Zmeraj bom uslišal le tistega, ki me zaresno ljubi. Izpolnjuje mojo voljo in pride k meni brez pompa in prisile tak, kakršen je. Stara navada je celo pri judih, da slepi in neumni ljudje pri svojih prošnjah in molitvah oblečejo posebna, finejša in boljša oblačila. Ker menijo, da človek nikoli ne more storiti dovolj za tako imenovano večjo božjo čast. Toda tak neumneš ne pomisli, da bedno životari zelo veliko revežev, ki lahko komaj za silo pokrijejo goloto svojega telesa. Kako mora biti pri srcu revežu, ko zagleda v molilnici tako nališpanega bogataša in vidi, kako časti Boga, medtem ko revež tega ne more storiti in pri tem mora misliti, da utegne z molitvijo v svojih sunjah Boga le razžaliti. Zaresno povem vam,
Dor me bo v posebnih, boljših oblačilih prosil za nekaj, tudi ne bo nikoli uslišan. In še manj kakšen duhovnik v svojih nesmiselno ukrašenih čarovniških plaščih in suknjah. Po neki stari razvadni molijo k Bogu v nekem posebnem tujem jeziku, ki ga imajo kot najvrednejšega za njegovo čaščenje. Tudi tam, kjer bodo kdaj v prihodnje ravnali tako neumno, prošnja ne bo nikoli uslišana. Človek naj se pred menoj okrasi le v srcu in govori v svojem jeziku, v meni dobro znani govorici svojega srca. In jaz bom uslišal njegovo prošnjo. Hočem tudi, da ljudje povsem opustijo vse stare neumnosti. Postanejo naj pravi, novi, pristni, čisti ljudje in kjer bodo takšni, tam bom vedno med njimi tudi jaz. Toda slepi svetni norci naj bodo odslej kaznovani s tem, da njihove prošnje ne bodo uslišane. Bog je ustvaril človeka brez obleke in ustvaril ga je po svoji podobi. In Bogu je bila tako človeška podoba všeč, ker je bila njegova podoba. Bog pa je človeku tudi pokazal, kako naj si naredi oblačilo, da si bo lahko zavaroval kožo pred mrazom. Toda Bog prvih ljudi ni učil, naj si naredi oblačila, ki bi jih nosili kot puhlo okrasje svojih udov. In še manj je Bog človeka učil, naj si naredil okrašeno oblačilo za to, da bi edino v njem vedno vredno častili Boga. Zato se zdaj sicer oblačite po svojem stanu, toda preprosto sukne in plašč pa naj ne rabita ničemor drugemu kot temu, da pokrijeta telo. Kar je več kot to, je že zlo in ne rodi dobrih sadov. In zdaj tudi veste, kako se je treba ravnati glede tega in ker je že skoraj polnoč, menim, da bi lahko odšli počivati.